to pa je ta kolona danes, dame in gospodje, proti Ljubljani. Ja, nekaj kilometrska kolona, zakaj? Ja, preprosti razlog, verižno trčenje. Seveda, ljudje še vedno ne upoštevajo varnostna razdalja. Je tisto, kar je treba imeti, ne pa voziti en drugemu za ritjo, nič prej se ne pride, kvečimo počasnej, pa to je neverjetno, dame gospodje. Kako morajo ljudje vedno voziti 5 metrov, poglej, poglej me, za tabo sem, juhu, a me vidiš. Ja, težko je voziti 100 metrov z avtomobilom in ohraniti tisto trezno pametnost in varnost, da, da. Evo, te ljudje bi se morali opravičiti vsem tem, ki bodo danes zamudili v službo in jim seveda še plačati za to čakanje. Da, da, to bi jih malce zdramilo, katastrofa.